Mislim, da je ta komunikacija, oboje stranska komunikacija strani strokovnega štaba na igralce, strani igralce do nas na najvišjem možnem nivoju in da je to en izmed zaščitnih znakov te generacije igralcev, ki jim jaz pravim, da so posebni, da so neki, da so drugačni. Športno zdravje je pogojeno z rezultatom. In ko je pozitiven rezultat, ko je pozitivna energija, ko stopi nacija za tebe, potem je mentalno zdravje skoraj da perfektno. Včasih se je to celo malo skrivalo, ker če si rekel, da rabiš pomoč iz tega zornega kota, si mislil, da se je malo že obrisan, oziroma da se ti malo zapeljalo. Ne? Danes je to sestavni del, tako kot je analitika, tako je tudi ta mentalna pripravljenost in trening, mentalni trening, moč,